Valplesu se zavedamo, da pohištva ne kupujemo le za kratko obdobje, ampak v njegovih brezčasnih oblikah, dovršenosti in kakovosti želimo uživati daljši čas. Postali smo del zelenega omrežja Slovenije, saj je naša proizvodnja naravnana trajnostno in krožno. Na podlagi dolgoletnih izkušenj, neposrednega stika s svojimi kupci in lastnega razvoja sledimo trendom in v svojo ponudbo redno dodajamo novosti. Pohištvo Alples se popolnoma prilagaja potrebam sodobnega uporabnika, prostoru in stilu arhitekture. Odprt bivalni prostor povezuje vgradno kuhinjo z velikim otokom, jedilnico in dnevno sobo. Sodobne pohištvene funkcije smo nadgradili z inovativno aplikativno storitvijo Pametna shramba, ki nudi podporo pri nadzoru nad razpoložljivostjo živil in kreiranju nakupovalnih listkov. Oprema poslovnega prostora Alples je oblikovno in konstrukcijsko povezana z opremo bivalnih in spalnih prostorov. Prostorsko in vsebinsko ločenost izraža skozi drugačen, ampak s celoto skladen izbor barv. Vgradno pohištvo za opremo domače pisarne dopolnjujeta konferenčna miza in čajna kuhinja. Postelje Alples v udoben spanec vabijo z oblimi linijami in mehkimi oblazinjenimi površinami, ki lahko vsebujejo tudi zaščito pred radiofrekvenčnimi elektromagnetnimi sevanji. Interaktivno delovanje elementov čutnih zaznav predstavlja inovacijo na področju pohištvenih funkcij. Svetloba, zvoki in vonjave sinhrono delujejo tako, da ponazarjajo in podpirajo želena razpoloženja in aktivnosti uporabnika.